Nacionalni inštitut za javno zdravje je začel z izvajanjem pete nacionalne raziskave Zdravjem povezan vedenjski slog 2016. Z raziskavo, ki poteka pod okriljem Ministrstva za zdravje Republike Slovenije, želijo predvsem pridobiti nove podatke o tistih vedenjskih navadah, ki neugodno vplivajo na naše zdravje in ga ogrožajo. Za raziskavo so tako naključno izbrali 16.000 prebivalcev Slovenije, ki bodo tako aktivno sodelovali pri sooblikovanju bodočih programov za izboljšanje zdravja vseh. Gre se za raziskavo o dejavnikih tveganja za kronične nenalezljive bolezni pri odraslih prebivalcih Slovenije in sicer starosti 24 do 75 let. Kako pa poteka ta sama raziskava, kje oziroma kako lahko ljudje odgovarjajo na te vprašalnike? Vnaprej določeno število naključno izbranih posameznikov dobi na dom anketni vprašalnik in ima nalogo, da odgovori na vprašanja iz tega vprašalnika. Letos vsi, ki dobijo vprašalnik, imajo dve možnosti. Ena je, da odgovorijo na vprašalnik v takšni obliki, v kakšni so ga dobili, in drugo možnost imajo, da ga izpolnijo po elektronski pošti oziroma prek računalnika. Kot sem že omenila, letos poteka ta raziskava že petič. Če mogoče pogledava za prejšnja leta, kakšne so kaj podatki, kakšni so kaj rezultati teh anket oziroma raziskav? Jaz lahko povem, da se prebivalci naše pomurske regije, da se dejavniki tveganja za nenalezljive bolezni in tudi za kronične druge bolezni, da se rahlo izboljšujejo. Če primerjamo podatke iz leta 2001, lahko opazimo rahlo spremembo na bolje življenjskega sloga, na kar smo ponosni. Več nismo vedno najslabši v Sloveniji od vseh regij in to je nekaj spodbudno. Lahko povem, da je to tudi rezultat prizadevanja našega inštituta, pa tudi drugih dejavnikov, zdravstvenih ustanov in drugih dejavnikov iz skupnosti oziroma na nacionalni ravni. Ker rezultati teh raziskav so nama vsa ta leta bili podlaga za planiranje promotivnih in preventivnih programov in aktivnosti, ki so namenjeni vsem prebivalcem ali določenim ciljnim skupinam, pa tudi določenim zdravstvenim problemom oziroma dejavniku tveganja. In mogoče oziroma mi verjamemo, da so ti programi tudi, da zdaj ubiramo na določenih področjih tudi te sadove. Ker dejavniki tveganja so se za določena stanja oziroma bolezni so se izboljšali, kljub tem, da je, kako znamo, od 2008. leta se je začela ekonomska kriza in socialno-ekonomski dejavniki v veliki meri vplivajo na zdravje in tudi na življenjski slog. Katera so pa konkretno tista področja oziroma bolezni, ki jih zajema ta raziskava? Raziskava zajema različne dejavnike tveganja za kronične nenalezljive bolezni, kot so uporaba alkohola, kajenje, telesna dejavnost, način prehrane, potem različna stanja in bolezni, kot so zvišen krvni pritisk, kontrola krvnega pritiska, kontrola maščob, obiski zdravnika, zobozdravnika, bolnišnice. In tu tudi imamo tako zanimive podatke, recimo prebivalci v naši regiji manj kot povprečno v Sloveniji obiskujejo zobozdravnika, tudi na splošno je skrb za ustno zdravje slabša kot v drugih regijah. Drugače obiski zdravnika in v družinske medicine oziroma v bolnišnici smo približno blizu slovenskega povprečja. Kako je pa recimo na področju ste menili prej, ne vem, prekomerne teže alkoholizma? Ja, v celi Sloveniji beležimo trend porasta povprečne telesne teže, kar potem se negativno vpliva na določene kronične nenalezljive bolezni, kot so recimo
sladkorna bolezen. Lahko opazimo trend zmanjševanja zbolelih oziroma umrlih za srčno-žilnimi boleznimi in pri tem imajo veliko vlogo tudi preventivni programi in zgodnje odkrivanje bolezni. Kot sem malo prej povedala, rezultati raziskav nama pomagajo za planiranje in izvajanje različnih preventivnih programov. Ti programi se izvajajo večinoma v zdravstvenih domovih, tako da so dostopni vsem prebivalcem oziroma sedaj zadnjih nekaj let pilotno izvajamo tudi aktivnosti, ki so predvsem locirane v zdravstvenem domu in potem pomagamo pri sodelovanju zdravstvenega doma z lokalno skupnostjo, pa tudi prilagajamo naše aktivnosti, da bi zvišali dostopnost naših aktivnosti za različne ranljive skupine. Če mogoče malo pogledava v prihodnost, katera tista področja, ki smo jih zdaj opisala, bodo še vedno najbolj kritična, če lahko tako rečemo? Nažalost, še vedno je najbolj kritično ti glavni dejavniki tveganja prehrana oziroma nezdrava prehrana, čezmerno uživanje alkohola in kajenje. Pri kajenju bi lahko, ker je zdaj v procesu sprejemanja nova zakonodaja protitobačna, katero mi seveda podpiramo, je recimo pri kajenju je tako, da se je trend, ko smo prvič upeljali leta nazaj proti tobačno zakonodajo oziroma omejevanje kajenja v javnih prostorih, smo zabeležili trend upada števila kadilcev. In v zadnja raziskava je pokazala, da se je število kadilcev spet nekaj zvišalo. Tako da pač ne smemo spati na lovorikah, vedno moramo spremljati zdravstveno stanje, kazalnike zdravja in takšna ena raziskava je najbolj reprezentativen, znanstveno utemeljen pristop, iz katerega mi potem črpamo na dokazih temelječe dejstva, ki nam pomagajo pri planiranju raziskav. Alkohol sem omenila, vsaki 10. prebivalec Slovenije povprečno čezmerno uživa alkohol, vendar v raziskavi se je pokazal trend zvišanja števila abstinentov. Znači oseb, katere nikoli ne pijejo alkohol, kar je pozitivno. Glede prehrane, imamo različne rezultate, na splošno se nakazuje trend izboljšanja prehrane, vendar se je pokazalo, da uživanje svežega sadja in zelenjave upada vsa ta leta, kar je pač nama dal razmislek. Drugače moram izpostaviti, da so se prebivalci naše regije, tudi v celi Sloveniji, ampak prebivalci naše regije, se več gibljemo in smo več telesno aktivni in sicer smo dosegli ali celo presegli slovensko povprečje. Če mogoče pogledava po spolu, moški, ženska, kakšni so pa tu rezultati? Ja, mi ženske smo vedno v življenju bolj pridne, pa tako tudi v skrbi za zdravje. Bolj skrbimo za svoje zdravje in bolj se udeležujemo razpoložljivih preventivnih programov, dokler moški pač imajo manj zdrav življenjski slog in manj skrbijo za svoje zdravje. V raziskavi se je poleg razlik v spolu se nakazale tudi razlike med družbenimi skupinami oziroma stopnje izobrazbe vpliva, tako da se je pri vseh dejavnikih tveganja pokazalo, da so pripadniki nižjih družbenih slojev in tisti z nižjo stopnjo izobrazbe, da imajo slabši življenjski slog, manj zdrav življenjski slog. V sklopu te raziskave pa poteka tudi nagradna igra. Kakšna, če lahko mogoče poveva kaj več? Ja, vsi tisti, ki dobijo vprašalnike na dom, v naši regiji je to približno 950 posameznikov, na slovenski ravni je to 16.000, imajo možnost, da avtomatski pridejo, ko vrnejo vprašalnik, avtomatski pridejo v žrebanje za nagrado. Razpisali smo 8 denarnih nagrad, tako 500, 300 in 100 evrov.
Lahko rečemo, da je ta nagradna igra tudi spodbuda, da ljudje vseeno vrnajo ta vprašalnik, oziroma da odgovorijo na vprašalnik. Ja, seveda. Jaz osebno mislim, da je to zelo dobra spodbuda. In če tako zdaj se že pogovarjamo o številkah, večja je možnost za zadetek nagrade v naši igri kot na lotoju.